V pravljicah tiči ves svet v svoji raznolikosti, je zapisala Polonca Kovač. Naj nam prihajajoče leto nakloni modrosti, vztrajnosti, pronicljivosti in stanovitnosti pravličnih likov Hansa Christiana Andersena. Da bi se kot pastirica in dimnikar na naslovni ilustraciji pod zvezdami spokojno zazrli čez obzorje. Kajti ščepec pravličnosti potrebujemo vsi. Zato bom pod smrekico položila to knjigo. Lepe praznike želim in prijazno novo leto.